služil si bogov majkro, travnatiš, tako, tako naj Boga, da od pola skače zno. Pika poka, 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 pika poka. No, krasnjavi. Da bi bogatstvo družbe merili s kulturo, lahko rečem, upam se trditi, da bi bila Slovenija ena najbogatejših držav, Kranj pa ena najbogatejših mest. Jaz si ne morem kaj, da ne bi tudi danes natočil kakšen podarec čistega vina. Spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, spoštovana kulturna publika mesta Kranj. Svet je napočil 8. februar, Prešernov dan, dan umetnosti. Je dan, ki ga moramo še naprej slaviti in ko si moramo povedati tudi resnico. In resnica je, da na Slovenskem zadnjih 25 let z umetnostjo ne delamo lepo. Moramo si priznati tudi to, da sta umetnost in kultura pravzaprav vse, kar še imamo in da je to edina garancija, da bo ta naš mili narod preživel. Slovenski narod se je v težkih trenutkih zgodovinskih preizkušenj zavedal, kako dragocena je poezija, kako pomembna je umetnost. Umetnost, slikarstvo, literatura, prevajalska umetnost, glasba, gledališče, arhitektura, strip. Vse to stoji na začetku naroda. So naš obraz, so naša duša.